Na Blejskem gradu so nedavno odprli razstavo del slikarke Tetjane Donec-Savko. Na odprtju v Viteški dvorani je avtorico, ki je tudi članica slikarskega društva Atelje Bled, predstavila predsednica Zora Završnik Črnologar, njeno ustvarjanje pa umetnostna zgodovinarka Ana Kocijančič. V glasbenem programu smo prisluhnili flavtistki Jurki Zoroja. Avtorica, lanskoletna prejemnica velike nagrade Bleda na Blejskem slikarskem ekstemporu, je študij likovne umetnosti in slikarstva zaključila v svoji domovini Ukrajini. Doma in v tujini se je dokazala s številnimi pomembnimi razstavami. Njene slike najdemo v zasebnih zbirkah v Angliji, Franciji, Švici, Sloveniji in Črni gori. Podobe cvetja in tihožiti ustvarja že 20 let, vse od začetka svoje slikarske poti. Sem da je slikala to v različnih tehnikah, to je bilo i linorez, to je bilo i grafika, svinčnik, pa barvni svinčniki. In počasi sem prišla do olja in je začela to ustvarjati s oljem, slikati s oljem. Bili so mehni tihožitje, recimo sadje kakšno, ena neka cvetje, pa čebelica recimo, ali metuljček. In počasi mi prišlo do tega, da sem začela ukvarjati s holandskim slogom. Zelo mi je všeč bil in je to sem prevzela in to so zdaj kao moje znamka, ne? In je vedno, vse kaj delam sem, da je cveti in vse povsod je ptice. Po mnenju umetnostne zgodovinarke Ane Kocijančič se s pričujočo razstavo umetnica predstavlja kot ena izmed tistih, ki vabijo k razmisleku o času in podobah, ki smo jih pozabili. Tatjana Donec je izvrstna, natančna, precizna slikarka tihožiti, kjer, in ptičev, kjer ujame celotno njihovo teksturo, kjer zna oblikovati cvetja do potankosti. Ne, tega ne zna veliko umetnikov, se pravi, igra se z istimi tehnikami likovnimi, kot so jih imeli mojstri 17. stoletja v Holandiji, se pravi, uporablja vaze, skozi katere se vidi, natančno izrisuje cvetice do razpoznavnosti, kot bi imeli herbarije pred sabo. In te cvetice niso mrtve, kot so bile na kakšnih podobah, ampak dejansko zaživijo v barvah, dodaja jim različne živali, ki potem pač še popestrijo, a ne, celotno kompozicijo slike. Na vprašanje, ali jo je kdaj zamikalo, da bi upodabljala kakšen drug motiv, Tetjana Donec-Savko odgovarja. Veste kaj, drugače slikam iz duše in to, kaj potrebuje moja duša, to se ustvarjam na platno. Kot nam je še zaupala, bodo njeni motivi tihožiti, cvetja in ptic kmalu zaživeli tudi v drugih tehnikah, kot linorezi in akvareli.